Spet sem na slepo šel ven in sem iskal Bojana, v upanju, da ga bom našel, ampak me je ujel dež in sem se skril pod eno naključno streho. Bil sem prepričan, da ga tokrat ne bom našel, a vseeno. Zaman sem te iskal in sem te končno našel. Pozdravljen. Ljudje se dežja bojijo. Zakaj? Ne vem. Meni prinaša nič drugega kot čisti užitek. Ljubljana, ljubica moja, saj si čisto mokra. Iz tebe se cedi iz najbolj skritih kotičkov. In le jaz to vidim. Zaplesal bom v dežju. Rad te imam. Zakaj se jočeš? Poglej v dež. Isti dež pada na naš svet že več kot 1000 let. Pa še vedno je isti. Poglej tam. Neverjetno. Ljudje se sprehajajo z dežniki, s temi mobilnimi strehami nad glavami. S tem se počutijo vsemogočne, kot da lahko kljubujejo gospodarici narave, vodi. Voda je nad vsemi elementi. Kruh, veter, voda, mleko, sol, kvas. 5 elementov, ki so naredili svet. V čast mi je, prijatelj, da smo lahko del tega globusa, globalnega cirkusa, ki naju preveva in moči najini glavi. Kako si preživel dan, Jehova, Job, Jonas, Jaro, ali kako ti je že ime? Nič od tega. Povej mi. Zbudil sem se dosti pozneje danes. Mislim, da ob 12. Potem sem pa že mislil, ob 3 sem mislil iti ven in sem šel s kamero in sem te iskal, ampak me je dež ujel in zdaj sem tukaj. Ampak si se pojavil. Oprosti, nisem te poslušal. Nikoli ne poslušam ljudi. Nikoli ne povedo nič pametnega. Večinoma so vse nebuloze in stvaritve hitrih premislekov. Sovražim hitre premisleke. Razmišljati je treba počasi in hitro. Zazriva se v nebo. Kaj vidiš, prijatelj? A vidiš isto kot jaz? A sanjaš iste sanje, kot so jih sanjali naši predniki 22 000 let nazaj? Verjetno ne. Poglejte debele dežne kaplje, ki padajo iz strehe, brez vsakršnega reda. Nobenega Fibonaccijevega zaporedja ni, ki bi narekovalo njihovo gibanje. Veš, prijatelj, privadil sem se te. Privadil sem se te na podoben način, kakor se bukovo drevo privadi vsakršne gobe, ki zraste na njem. Tih deževen dan. Odprem oči, potujem daleč stran. Čez pretekle dni narišem senco in že me več ni. Tukaj bo bolje. Najbolje, da prevedriva. Tvoje krhko trupelce ne prenese teh pogojev. Veš kaj, vesel sem, da pada dež. Da bo izprav to tesnobo in grehe iz moje male Ljubljane. Bog ve, da jih je polna. Ljubim te bolj kot denar, bolj kot srečo, bolj kot zdravje in veselje. Drobnoba tvoje ljubezni je moj opij. Poglej nebotičnik. Ena prvih Prešernovih stvaritev. Prvič je bil zgrajen leta 1682. Na potu, krvi in blatu zambijskih delavcev, ki so to trovarili. Bojan!
A imaš zvečer kaj časa? Zakaj? Tako v bistvu so vsi kolegi, ko jih poznam na morju in povsod in mi je malo dolg čas, pa sem mislil, če bi šla mogoče midva kaj ven. Kam ven, saj sva zunaj. Ja, sem tako pač zabavati se, kot prijatelja. Ne maram konvencionalnih zabav. Lahko pa greva reševati drevesa. Živali. Barbara, lep pozdrav. Kaj pa delaš, Bojan? Ne moti me! Gledam zid. Poslušam ga. Veliko več mi ima povedati kot ti in vse ostale gniloživke skupaj. Umazal sem si roke s tvojo umazanijo, s tvojim blatom. Prekleta bodi. Za tvoje stavbe, tvoji parki in vrtovi, tvoje banke, firme in samostojni podjetniki, ki so vzklili na tvojih tleh. Sovražim prav vsak tvoj steber trenutno. Zid tvoj mi je povedal, kakšne so tvoje nakane. Nekaj igric se ne gre več. Takrat sem pravzaprav spoznal, da Bojan Ljubljano resnično ljubi. In sem se tudi sam začel spraševati o vrednotah prave ljubezni. It's okay.